Dobro večer, draga Facebook ekipa Znanje za življenje. Vesel sem, da ste se intuitivno tudi danes zvečer povezali na naš Facebook kanal, kjer bom povedal par stvari povezanih s tem, na kak način svoje antene čim bolj nabrusiti, tako da bojo ujele tudi take signale, ki jih marsikjer mogoče ne zazna, ne čuti, ne vidi, ker verjamem, da človek sposoben delati čudeže, če se uspe povezovati z različnimi viri znanja, inspiracije, motivacije in pa intuicije. Zdravo, Alex, Eva in pa vsi oziroma vse ostale, vidim, da se večinoma dame, priklapljate, zdravo, Robi. Praviloma imate še posebej ve prirojeno sanja, intuicijo, razni avtori pišejo, da ste in praksa to kaže, da ste zdravilke po naravi, mistiki, ampak včasih te vaše kvalitete malenkost zaspijo, zato ker jih poskušamo prekriti ali za pretiravanjem na drugih področjih. Zanimivo je, da pride intuicija lahko do izraza šele takrat v Bhagavad Gita, na katero bom tudi jutri zjutraj imel prvič eno tako kratko predavanje o 25 božanskih kvalitetah. Pravi, da človek doseže intuicijo ali pa paramatmo, je izraz za to sanskrtno, takrat, ko uspe um svoj umiriti v čim večji meri. Zdaj pa, aha, čaki, dej ti meni povej, ne, to je nemogoče praktično. Laura, Manja, Mateja, wow, velik vas je. Vesel sem, da imate takšen okus za posluh na različne življenjske vsebine, Sanela, isto Aleksandra. Če boste imeli karkoli me zaprašati, zakomentirati oziroma če čutite, da bi znala vsebina tega videa tudi komu izmed vaših prijateljev koristiti, pritisnite gumbek, deli, naprej ostalim. Vprašajte kakršnokoli stvar, če bo kaj ekstra zanimivega, ker zanimivo recimo, modrost uči, da je človek sposoben delati čudeže, če se začne poskušati zavedati svojih neverjetnih sposobnosti. Lahko v praksi povem en primer, pred parimi leti sem pri enem paru se zelo velik stvari izučil in v eni situaciji on zjutri se zgodi zbuja, gospod meditira, mantra izgovarja in v eni fazi pravi, to se mi drugače ni dogajalo. Omeni pa v enem, en dan pa med tem, ko sem poskušal se zbrajati, skoncentrirati, izredno jasno čutim nek glas od iznotri, da tvoja žena danes ne sme iti z avtom v službo. Pa najprej še tako pomisli, ne, ali je kaj zdaj to mi spet misli bežijo, ker velikrat sem garant, da ima marsikjer izmed nas izzive s tem, da ne vemo točno, ne znamo razbrati, kaj nam hoče um povedati, pa kaj nam intuicija hoče povedati, ker to so dve različni stvari. In je, zato bom tudi danes govoril o tem, kako okrepiti intuicijo, kdaj vedeti, kdaj je intuicija, kdaj je um, kaj nam jo prekriva velikrat in pa zadnji del in plus v mesecu boste imeli kaj za vprašati, za dodati, komentirati, bomo malo se artikulirali, argumentirali. In to se tem gospodu še parkrat zgodi, isti dan, pa gre do žene pa reče, lej, meni je žal, ampak jaz nekako zelo jasno, glasno mi nekdo pravi v srcu, da je boljše, da greš na vlak danes za službo. Reče, ona, dej kak vlak, ne, to je treba peš, mislim pa peš pol od postaje vlaka pa do firme, do Lisce. In dej ne grem, pravi, lej, če mi je kaj usojeno, da se zgodi slabega, se bo tako tak zgodil, ne moram ne pomagati. Tako da pust, če je, ne, kam pade. In res mož reče, ok, ne, jaz sem svoj del naredil, povedal sem ti, kaj nekako je bilo sugerirano. Ker reče se, da če se ne naučimo, začne se tako, da nam ljudje okrog nas, ali pa nekako starši naši, učenjaki, učitelji, od ozoni večinoma slišimo, kaj je smiselno, pa kaj ni. Če tega, ne, če to ignoriramo, nam velikrat v srcu nas spomne, dej ne pit, preden greš na cesto, dej pust druge primer, če si poročen. Če še to ignoriramo, dobimo malo po prstih, ne, s kakimi poškodbami. Če še to ignoriramo, se dogajajo bolezni. Če pa še bolezni ignoriramo, se pa nesreče začnejo dogajati. Zato tisti, ki ste res pametni, ne, štrleče v šesa niso med slabega. Vidim časih prijatelji, recimo, menih je različni. Tak ne lež si vhod, ko dajo, da bojo ekstra glasno slišali svoje mantre, ko jih izgovarjajo. Plus, eden, ki ima
lahko lažje prestreže marsikaj, ker reče se, da za ušesi se še lažje vidi, kot pa za očmi. Za očmi. In res, kaj se zgodi, ta gospa gre na pot v službo z avtom, mine 3-4 minute, zazvoni telefon, pravi njen mož, točno sem vedel, kaj je narobe. Vedel sem, da je zihar nekaj narobe z njo. In prometna nesreča, hud karambol, k sreči, hvala Bogu, je gospa preživela, ampak s hudimi poškodbami. To praviloma sploh tisti, ki imate en drugega neverjetno radi, zelo, zelo, zelo jasno čutite. Jaz vidim pri meni, recimo, mamo na distanco, lasno na drugem kontinentu ali pa čisto v eni drugi državi, pa čuti. Samo piše takrat, ko točno, ej, ne, vse vredi, kaj pa kaj stava, kako se kaj imate. Zato je eno izmed orodij, kako okrepiti intuicijo svojo, je, da bolj kot ima človek rad svet okrog sebe, večje, bolj plemenite, ko ima cilje, bolj kot je čist, bolj bo čutil pa slišal to. Ker tudi vidite, genialci, ki so imeli res, res, res velike dosežke, pa izrazito ostro intuicijo. Primer, Beatli so, Paul McCartney je eno jutro se zbudil, ne, pa gre do prijateljev, pravi, dej, prite bomo na eno zašpilali, špilajo, pošljajo posnetek različnim producentom, prašajo, a poznate, odkje to pesem? Ne, in nihče ne pozna. In to je bila slavna pesem Yesterday, katere ni on napisal v obliki tega, da bi se nekog matru pa zaganil v notno črtovje, ampak je preprosto po noč pesem sanjil, je zjutraj napisal na papir, stvar rešena. Sicer eni mistiki učijo, da je to na račun tega, da je on imel ta spomin, recimo še iz preteklosti. En avtor je celo zapisal, da so Beatli pa še nekateri izredno uspešni glasbeniki z angelskim glasom. Ravno prej sem poslušal eno, ki ima tak lepo poje, da ima tudi prej, se pravi, kvalitete še obdržane in da so melodije celo jim ostale v umu. In zato, ker recimo modrost uči, da je intuicija neke vrste božanski spomin, ki nam je odznotri dan, da si mi z njim pomagamo. Velikrat nam pa ni lih všeč to, kar reče. Reče zjutraj intuicija, dej vstan se, prijatelj, ne, ura je cajt. Pa ti reče tvoj um, pa dej, no, posvaljki se še malo, pa kaj boš zdaj, ali je še tema zoni, se ti bo vrtel čez dan, pametn bot. Na intuicija bo vedno poskušala nekaj koristnega sugerirati. Um nas ponovadi vleče tam, kjer je prijetno ta moment, kjer imaš mogoče korist samo ti, pa ne vem, koliko ljudi poleg tebe. Intuicija bo pa vedno dobrobit čim večjega kroga ljudi iskala. Nikola Tesla, izrazita intuicija. Potem Mendelejev, njegov periodni sistem, naj bi tudi nastal med spanjem. S tem, da to napravim zdaj, aha, mi šel iz tjale, velikrat tudi mene prevara glava, daj pet tjale malo premisliti, tako kot je dedek Bedenko šel v risanki, ne, šel še malo premisliti, zaspal nazaj. Je treba vsekakor, reče se, da intuicija pride pripravljenemu umu. Se pravi, jaz če želim, da bo imel ostro intuicijo, moram sam svoj del cene za to plačati. To pomeni pripravljati se, brati in pa upoštevati, kaj se priporoča, kaj se sugerira, če hočem antene zbrusiti. To pomeni do your best and let life do the rest v vsaki situaciji. In zanimivo, sevniški grb, nekateri ste sevnice, avgust, pozdravljen, živeli, je na en zelo nazor način pokaže, kako tudi vede opišejo, da kaj dejansko intuicija je. Sevniški grb, tisti, ki niste mogoče glih preiskovalci teh področji znanja, je sestavljen iz enega drevesa, na drevesu sta pa dve ptici. In vede učijo, da je vsak izmed nas kot oseba, je uprizarja eno od teh ptic, druga ptica poleg nas uprizarja pa nad dušo, ki je eno izmed imen intuicija v spisih, ali pa paramatma izraz za to. In reče se, da mi kot ena ptica, se pravi, ki poskuša, ali pa kot šofer tega avta, lahko rečemo, ki živimo v tem telesu, živiš različne želje, poskušaš uresničiti, udejanjiti, da poleg tebe pa intuicija opazuje, kaj počneš, kaj delaš, kaj si želiš, kaj si zaslužiš in ti skladno s tem tudi pošilja spomin, ker garantno vsak izmed vas izkušnjo že se probaš spomniti, veš, kako je človeku ime, veš, kak se piše, absolutno veš, kakšen ima obraz, vse, ne more se pa ne spomniti in v eni situaciji ne pride ideja. Zato, ker zanimivo je rečeno, da tudi znanje, spomin, ali pa to, da človek nekaj pozabi, tudi ni vedno samo od nas odvisno.
Preprosto, včasih, če ti nekaj ni dano, da se ne boš spomnil, se lahko jaz na glavo postavim, pa še enkrat na glavo postavim, pa še enkrat na glavo postavim, pa se tega ne bom spomnil. To pa nikakor ne pomeni, da jaz ne bom vlagal v to, pa pripravljal se za predavanja, seminarje, za življenje nasploh. To govorim zato, da ne bote včasih se kdo od vas po nepotrebnem obsoja, krivi, ja pa koliko se nisem mogel tega spomniti, pa zakaj sem to takrat naredila. Spet, če je človeški faktor zraven, absolutno treba biti dosleden, ampak včasih preprosto so določene stvari tudi krojene iz drugih verov. Če vam je to bliz, pa smiselno, kar govorim, pošljite naprej, brez znamke, deli video vsem ostalim, vprašajte, če imate karkoli za vprašati, komentirati. Kako okrepimo intuicijo, Barbara? Super vprašanje. Zakaj svojo ceno plačati? Rebeka, zakaj ne plačati? Enkrat jo bo treba plačati. Ne? A ni fajn imeti čiste račune? Ravno prej sem bil pri... Evo, ravno tik pred začetkom predavanja me kliče en z enega društva. Ja, pravi čisti računi, čisti prijatelji. Zato, ker dolgoročno se reče, da je računica vedno se vse zbalansira na dolgi rok. Plus intuicija nas bo vedno opominjala, če mi nekje delamo stvari narobe, nas bo stalno v obliki vesti, rečejo tem ene kulture. Zanimivo pred parimi, včasih koga tak blokira, da sploh ne more funkcionirati, ker ga intuicija mu poskuša pomagati, da ne bo neumnosti delal. Velikrat, evo, vprašali ste, kak jo okrepiti. Prvo, kar je, mi jo velikrat poskušamo splahniti, ne, z alkoholom, z drogo različno. Nekateri smatrajo, da bojo s tem dobili boljšo intuicijo, ampak to je. Velikrat s takimi substancami zboljšaš zgolj delovanje uma, ki deluje še malo bolj kot satelit. Vprašanje ali pa zelo sumljivo pa je, koliko je to dejansko na nekih globljih nivojih praktičnih porabno. In zato se prvo priporoča. Intuicija nikoli ne bo rekla, pejt pit, prijatelj, napise ga, kakor gre, prevarijo, pretepijo, brcnijo. Ne? In bo vedno sledila čiste principe. Prva od krasnih metod, kako jo okrepiti, je, da jo poslušamo. Da jo poslušamo, velikrat vem, sem še teste v šoli pisal, pa ne, ti pride prva stvar na pamet, kroš pe, pa pa začneš gruntati, študirati, pa čaki, pa ni to tak in krožiš kontra, ko bi mogel. Kak se vi počutite, ko vam nekdo nekaj govori, oziroma vi nekomu nekaj govorite, tle cajta, ne, Sanja, pa Urška, pa August, pa praviš, dej, dekle, to je treba narediti. Oni pa vedno kontra, jaz imam tudi par ljudi, ki prihajajo redno sem, pa vpraša, ej, kaj bi tukaj, pa poveš. Pa vidiš 7-krat, 8-krat, nič ne upošteva, pa rečem, lej, dej, prijatel, se ti zdi smiselno sprašovati, če gre vse mim. In se reče, da če jo bomo poslušali, kaj nam govori, jo bomo lahko izredno, jasno, glasno slišali. Reče se, da tisti, ki so res, res razvili zelo kvalitetne, čiste, plemenite, velikodušne lesnosti, lahko pogovarjajo se z njo. To se zdaj ne tega sicer govoriti z zdravnikom, da vas ne bojo nekako slikanje ali pa nekako opazovanje poslali, ampak da lahko izredno, jasno. In jaz poskušam biti na to pozoren, da karkoli začutno, sploh jutranje ure so ekstra močne takrat antene za intuicijo. Zjutri, pred soncem. In takrat izredno probam, če mi nenavadno se vrača določena taka, kar od nekje misel, probam to v prakso spraviti in praviloma rezultati neverjetni. Na eno izmed šol, recimo, sem šel predavati in ponovati na začetku predavanja eno pesem zapojem, sploh na stalih predavanjih, po klubih, po centrih. In nekaj sem predaval pa za starše, pa za učitelje, sem preko nozja tam s kitaro pršil, če je temo vzgoja otrok, pa sem kitaro doma pustil izjemoma. Pa mi že na vratih spomne, pa dej kitara, pa še pri avto enkrat, pa ko vzaj brez kitare, šel vedno imaš kitaro. In zanimivo pridem na šolo, že na vratih mi odpre gospa, ki me je poklicala, pa me pogleda, kje imaš pa kitaro, pa jo pogledam, pa sem sam rekel, ja, lej, parkrat mi je rekla, da ne vzamem kitaro samo. Je prekla, lej, nič hudega, imamo v zbornici eno kitaro in se šel v zbornico za njo na steni, gori lepo visela kitara. In smo na začetku predavanja in na koncu odpeli lepo eno krasno pesem. Zanimivo te pesme, ki jih pojemo zvečer, to so vse metode na kak način še bolj jasno čutiti intuicijo. Tako da, čeprav niti o tem ne govorim veliko, ampak se s tem pomaga, ker s tem direktno probamo naslavljati jo. Prosim, da povej, kak se odločati, kak ravnati, kaj reči, kaj narediti. Kak razlagamo racionalni razum in um. Razlika med umom in pa razumom, Urša, je to, da razum dela tisto, kar je treba, tisto, kar je prav, tisto, kar je koristno.
um bi vedno delal pa tisto, kar je prijetno. Tisto, kar je prijetno. Ne? In na tak način najlažje vidiš, kaj govori en, pa kaj govori drug. Se pravi, kako je še ukrepiti? Prvo, kar je živeti na en tak način, da bomo videli, kaj česa nam nikdar ne bo intuicija rekla. Recimo, laden primer. Pred parimi leti je na Skandinaviji en gospod postrelil ne vem koliko ljudi in mu je rekel, da mu je to rekla intuicija, Bog v srcu, da mora to narediti. In kako se temu zaščitimo, da bomo videli, da to ni glih tak? V modrosti se priporoča, da so tri stvari, ki jih lahko vedno primerjamo, da bomo vedeli, kaj nam govori um ali pa kaj nam govori recimo tudi višji razum ali pa intuicija. To pomeni, da slediš, da vprašaš ljudi, ki poznajo znanje, se pravi modri ljudi, svete ljudi, pa s pisem modrosti vprašaš, kaj je tukaj v tej situaciji. Spet zdaj, za vsako situacijo ne moramo tega vprašati, se pravi, ali grem delati tja na uno firmo, ali grem delati v Ameriko. V takih situacijah Jay Shetty priporoča recimo, da vrš kovance v luft, ne? In pravi tisto, na kar boš upal zadnji moment, predno pade kovanc dol, da to si ti velikrat resnično želiš. Kako jo lahko ukrepimo? Vprašajte se, kaj bi vaš vzornik v tej situaciji naredil. S tem, da tukaj za vzornike zelo priporočam ljudi na zelo, zelo visokih nivojih zavesti izbrati, kakaj res, res inteligentne, modre ljudi, ki so naredili veliko, kaj bi recimo tukaj Gandhi naredil, kaj bi naredil Šiva Prabhupada, kaj bi naredil Mandela, kaj bi naredil Mati Tereza, kaj bi naredil Pedro Opeka. In bomo tudi na tak način včasih lažje videli, ker reče se, da nas bo intuicija vedno v neke svete principe usmerjala. Vedno v neke svete principe. Zato se primere tako ukrepiti, plus bolj kot bomo imeli v interesu, da delujemo res za dobrobit celega sveta, bolj jasne sugestije bomo dobili, kaj kdaj reči, kaj narediti. Jaz recimo pred predavanji velikrat samo rečem, upam, da bom ne, da bojo prave stvari poslane, da bom na en lep način se lahko izkazal, ker vedite tudi eno stvar, da nikoli ni vse samo od nas odvisno. In bolj kot človek zave svoje odvisnosti in od inspiracije in od razuma in od zdravja, vidite, sploh v teh časih izredno jasno, bolj mu je intuicija poslana. Bolj jasno. Zato je izredno važna kvalifikacija, če želimo razviti intuicijo močnejšo, da se zavedamo tega, da ja, jaz lahko super enačbe računam, pa fine odločitve sprejemam, ampak hkrati pa vidim, da včasih nimam pojma, včasih sem popolnoma zmeden. Vidite, naredijo planeti svoje, pride kakšen dan malo stisne, si čist zblojen, sam za sebe ne veš. In bolj kot si na teh področjih iskren pa razumen, bolj ti bo tudi dana poslana pomoč. Mozart je isto vedel, je rekel jaz, nič, kar, vse, kar sem naredil, to je dejansko vse meni bilo dano poslano. Isto, a Einstein, starejši kot je bil, bolj me bilo jasen, vse to, kar sem jaz dubil, to je meni bilo poslano. Mi pa od zadnjih 500 let sploh na zahodu poskuša znanost zrinti ven določene metafizične ali pa duhovne principe, ki so neposredno povezani s tem in na račun tega sami sebi delamo škodo, še posebej pa en drugem, tako da zmatrate, pravi Barbara, zmatrate, ampak v naše dobro te zmatra, če res greš proti sebi. Bi se splačil biti jutrni človek, komentirajte, če je kdo tukaj od vas, da je jutrni človek, pa da ima slabo izkušnjo s tem. Jaz verjamem, da ni nobenega človeka. Tako da je absolutno verjamem, da se splača biti časa, imaš veliko več, telo veliko lepše funkcionira, energije je veliko več, mlajše deluje telo, jasnost je veliko večja, okus se človeku spremeni, hrana je izredno važna, izredno priporočam, evo, zelo so malo čudni časi, naredite kakšen korak na področju hrane več, bolj kot bomo hrano, tako mirno, ahimsa, nenasilno hrano vnašali, bolj bo tudi naše telo nekako dovzetno tudi za neke više frekvence. Se prav zelo priporočam, čim več rastlinske hrane, oziroma najboljš sam jem vegetarijansko zadnjih par let, z ogromno sadja, zelenjave, plus z srcem skuhano. Ljubezen je tista, ki intuicijo jača, to so tudi si geniji učili. Pravi ljubezen. Če bi pa radi, da bomo od tega bili deležni, si pomagati za družbo kvalitetno, z vsebinami kvalitetnimi in pa vidlik kultura različnih uči, da dejansko intuicija je naš največji dobronamernik ali pa Bog v srcu, ki nas vedno uči. In isto, če bi radi mi spoznali, recimo, kaj nam hoče povedati, daj preberemo, kaj bomo modrosti, kaj uči, Bhagavad Gita, kaj uči Bibliji, kaj uči Koranu, probemo sami tudi začutiti,
kaj dejansko je smisel vsega tega. Nikoli, absolutno nikoli, prosim, ne iti proti sebi. Garant smo, da je ta zgar rekli, da veš, da ne bi smo reči, ali pa si kako odločitev naredil. Jaz na prevozih večkrat ljudi sem vozil, dokler smo lahko še ven šli. Pa sem nekako zelo načeljen, vezan na čas, rad sem natančen. In vidim 15.30 na ovinku na Benga, že štartam, da bom šel naprej, a noter mi glasno govori, ej, dej, kaj ti veš, kaj veš, da je vstal, kaj veš, kaj je bilo. Pa ne, ne, 15.30, avion tudi ne čaka, grem naprej. In me neverjetno pere, ko sem šel, ampak ker me je ego preslepil, ne, ne, kaj, kaj bo zdaj on, jaz bom tle kontroliral stvari in avtomatsko slabo vest celo pod Ljubljane, v avtu sicer krasne ljudi poleg mene prisotne. Ampak na račun tega, da sem tam prej ponosno ali pa malo brez glavo reagiral, celo pot do Ljubljane nisem mogel nič pametnega povedati, niti slišati, ker sem sebe postavil nad druge, kar je prva diskvalifikacija pri tem, če želiš kvalitetno, jasno intuicijo slišati. Tako da, če bi radi komu od domačih pomagali, da bojo intuitivno kdaj začutili, da treba hišo pospraviti, da treba nekaj skuhati, da treba se začeti malo učiti, mogoče podelite video z vašimi prijatelji, da jim lahko na en tak indirekt način pomagate, da bojo boljše razumeli vaše potrebe. Plus, zakaj lahko mama tako jasno čuti in sliši intuicijo? Točno ve, mali otrok ne more nič veliko povedati, pa mama točno ve, lej, umazanje. Spet, če umazan, včasih umazan, čutiš, da je umazan, ali pa če je lačen, točno ve, kaj treba narediti, kaj v kjeri situaciji rabi. Zakaj? Zato, ker toliko časa razmišlja o eni osebi. Vede učijo, da imate dame praviloma krat 9, da je opisano v spisih, imate sposobnost, intuicije, preverjeno v praksi 100-krat. Pravi, zakaj je danes tak šipkejša? Zato, ker imamo fokus razstreljen na cel svet. Včasih smo imeli okrog sebe manjši krog ljudi, ker smo poznali en drugega v nulo, v detajle, vse vedeli eno drugim. Dan danes pa mislimo, da vemo vse o 5000 kolegih pa znancih v raznih kanalih, sploh pa ne poznamo več ljudi okrog sebe. In zato, če bi radi, vidite, Mendelejev, ker je razmišljal o periodnem sistemu leta in leta, je dobil tudi nagrado za to izredno intuicijo. Bitli, ker so stalno v muziku imeli na umu, nagrada za to Tesla, stalno na umu to. In če bi radi intuicijo ojačali, intuicija nam bo vedno dobre stvari govorila. Vedno imeti na umu jasen cilj, jasen fokus, pa dobrobit vseh. Zakaj pa rečeš, bo zdaj rekel nekdo, da intuicija roparju tudi, ne, da ve, kaj more, ne, kjero banko more iti. Zato, ker intuicija med drugim dela tudi to, da omogoča, da se zgodi tisto, kar bi se mogli zgoditi. To je mogoče malo kruto rečeno, ampak intuicija v veliki meri je isto to, ki izvršuje našo usodo ali pa našo karmo, reče na vzhodu. In vidite, eden izpolnjuje številke na loto, ne, mu pride na misel točno tiste številke, ker je prišel čas, da bo gospod na loto dobil ogromno velik denarja. Včasih te kar naenkrat pride na pamet, aha, da je zelo bi šel pa na en sprehod, puf, greš na sprehod, tam točno te osebe srečeš, kjer jih židok nisi, kjer si mogel, pa nisi nič velik dal ti zraven za to, da si tja šel. Preprosto, ti je inspiracija bila poslana, piči tja in si šel. Zato, prijatelji dragi, tisti, ki ste se tega že zavedli, če bomo dojeli, v kaki meri smo mi resnično vodeni glede enih stvari, strani energiji različnih, o teh energijah, ali pa gune se temu reče, bi rad govoril čez čas, da se bomo lahko večjim večji meri izpostavljali guni vrline, se reče. To pomeni ena taka guna ali pa narava čistoče, ravnovesja, balansa, ki človeku res omogoča in kvalitetno razmišljati in zdravbiti in prestrežiti vse te kvalitetne sugestije ali pa intuicijo iz sveta okrog sebe. Tako da ja, Barbara, ker ima fokus na otroka. Absolutno. Intuicija je povezava šesto čakro, predvsem povezava šesto čakro in srčna čakra, se pravi eden, ki ima res, res veliko srce, bo avtomatsko izredno jasno čuto ostale. Marička Gladka, katero mantro priporočate za intuicijo? Za intuicijo od vseh mantr izredno priporočam maha mantro, najdete jo na internetu, na spletu, drugače pa kjerekoli mantre, ki upevajo nekaj svetega, nekaj čistega. Pa vedite še eno stvar, da mistične sposobnosti ali pa intuitivne se da tudi v veliki meri odpirati tretje oko, ampak prijatelj moj je dobil strani učitelja navodilo,
da naj tega ne dela. Zakaj? Zato, ker njegovo srce še ni bilo čisto in bi znal te kvalitete zlorabljati za ostale. Zlorabljati. In poznam za en primer enega fanta v Posavju, ki je hodil za, ukvarjal se z različnimi vrstami mistične joge. Obstajajo določeni procesi, kjer lahko res ukrepiš in vidiš, recimo dr. Trsunov, ki ga večkrat omenjam in priporočam. On je šel pred leti na pot v Indijo in je srečal enega mistika, kjer je ta mistik v po parih sekundah Trsun ni mogel več goltati. Ni mogel nikakor pogoltniti. Ker mu je ta mistik s pomočjo sposobnosti oduzel sposobnost goltanja. Potem je pa rekel na lekciji, če mi smisel dolgoletne prakse pa treninga, da se tamle igraš s požiralnikom ljudi okrog sebe. A ne bi raje ti ta čas posvetil, da boš nekaj koristnega za svet naredil, da boš kako šolo odprl, da boš kak templj odprl, da boš kaj koristnega pokazal, povedal. In ta fant recimo je posavil hodil v gostilne restauracije in na terascah sedel in drugim gledal jim v um in jim misli bravo, pa sem račun tega norce bil iz njih, zato tega ne delati. Pa zelo se priporoča s pomočjo kvalitetnih bona fide učiteljev vse te kvalitete razvijati, da ne bomo rabili, da je presenečeni biti. Zato tudi izredno odsvetujem različne metode, kot so ayahuasca ali pa LSD pa druge tehnike, katere je marsikjer testiral, ker nimajo mehanizmov, ki bi nas zaščitili pred tem, ni kontrole prisotne. In ne veš, na prevozi sem eno gospodično pelo, je 22-23 let stara, pravi mama je šla na to in je na heroinu spet nazaj, ker se je zapeljalo. Zato sem velik najjač tega, da gremo vedno po nekih priporočilih, zdrave kmečke pameti, intuicije, isto vsekakor. Tako da zanimiv primer intuitivnega ravnanja. Je en gospod se je po nesreču v hribih in njegova mama, njegova žena sliši, ko jo kliče pred smrtjo, pravi tukaj sem v letalu, se sutem, ne zale se mi, to je to, očitno grem, pa reče ona, lej, krpejt, jaz sem da tako varala 30 let. Sem se čudi, kako varala 30, nič nisem pazil. In po nekim čudežem ta gospod preživi nesrečo in pride ta gospa v bolnico. Takoj, ko se zbudi s kome, reče, dej, ženo mi pokličte, prosim. In žena pride, pa on reče, neče nisem opazil, kak je to možno. Pa reče, ona, lej, ni res to, kar sem ti rekla, samo jaz sem čutila, kaj ti moram reči, ker sem videla, da si že vero zgubil življenje. In dejmo na tem res delati, da bomo preučili, kaj domače naše rabijo, kaj bi bilo v tej situaciji najboljš narediti, potem pa poskušamo fokus iz glave nekako srce dati, kaj bi tudi srce tukaj naredilo. Hkrati pa, da bomo pa vedeli, kaj je intuicija, pa kaj ni, pa treba svoje motive stalno čistiti. Srce čistiti. Mene pred leti, ko sem vprašal kolega, recimo pa učitelja, kaj narediti v teh situacijah, so rečili, vpraši, dok ne veš, vpraši. Malo piš, za kaj gre, vpraši. Ko sem z leti malo motive poskušal začeti čistiti, da je res, probam delovati čim bolj nesebično, je, ko so videli, da je ene zadeve, razumem do neke mere, so rekli, lej, poslušaj srce, kaj ti pravi. Kar pa, primer, zadnjič mi je pisala ena gospodična, ja, enega gospoda sem spoznala, tak mi je všeč, tak sem ono fajn, pa bomo šla skupaj, pa bomo se poročila, pa se spomnim, da mi je pisala 3-4 mesece predtem, pa pisala, da je tretjega otroka glihkar rodila. Pa grem malo po Facebooku, malo pogledam še nazaj, pa prašam, ne, kak to, ne? In vidite, v takih situacijah sem 100% prepričan, da to ni intuicija takšen odnos povezala, ampak je to izhaja iz našega uma ali pa iz naših želj, ki blokirajo intuicijo. Blokirajo intuicijo. Tako da, če imate karkoli za vprašati, komentirati, dragi prijatelji, komentirite, vprašajte, zakaj so imeli recimo svoj čas tako močno intuicijo? Baba Vanga, Helen Keller, slepa, gluha, izredno intuitivna. Zanimivo, da naša čutila, ko ste vprašali, kako jo ukrepiti, naša čutila nam jo onemogočajo. Čutila. Se pravi, ste opazili, da je bolj, kot se človek umiri, manj kot okrog strela z učkami, manj kot sliši različne stvari, bolj jasno to čuti. Zato sem priporočil prej jutro, ker zjutri narod spi. In veste, kak mi je fino, grem skozi Tivoli med 3, 4, 5 ura včasih, nikjer nobenega se kam usedeš, lepo je se na balkonček, sedem doma, luksus. V petih sem že na balkončku, prštiman, lepo srce, polno za čez dan in vse funkcionira. Plus, da tudi lažje razumem intuicijo, berem v vedah,
kaj govori, pa česa ne govori. Intuicija pravi, Branka, če je strah pred določenimi zadevami, ki se naslednji dan res zgodijo, tudi vsekakor, ampak instinkt je bolj povezan s strahom, intuicija je pa bolj, kak ne rečem, z ljubeznijo povezana. Zato vedete tudi eno, da opazujte spet. Reče se, da imate sploh dame neverjetno dobro intuicijo, ampak ne smete biti pa odgovorne za to, če se to ne zgodi, kar ste začutile intuitivno. To bi mogli moški sploh vedeti. Ker če pa čutite, aha, pa zdaj ne upamo reči, kaj pa če ne bo narobe strah prisoten, kaj če se zmotimo, ne bo nihče več upoštevo, bo intuicija se utišala. In sploh dame ste po naravi izredno srčne, večina vas. In zaupite intuiciji svoje. Ko osebo spoznaš, ki vidiš, da ni nekaj ne lahko, je lep ko angel, pa lepo zna govoriti, ampak če nekaj ne štima. Spet, da bomo pa čutili, pa vedeli, ne, ali je to zaradi naših travm, pa nekih blokad, smo pa rekli, dajmo srce pucati, pa dajmo se učiti, da bomo videli, kje smo, pa kje nismo. Melita, ja, res sploh tiste, ki smo napol slepe. V veliki meri ste ženske vse napol slepe, zato ker ste izredno čustvene, pa velik več date na emocije. Kar vsekakor treba emocije poštevati, ampak jaz verjamem, da bi mogel biti razum tisti, ki človeka vodi. Na absolutni ravni se priporoča, da je treneri razum, da bo resnično oster, kvaliteten. Ko pa pride ta razum pa intuicija v konflikt, če vidiš, da je oseba hkrati razumna, hkrati po intuicija nekaj pravi, takrat pa absolutno vedno posluši intuicijo. Tako da, drage dame, in tudi vidite naravno, intuitivno, ste tam, kjer se znanje predaja, naravno vas tja nekaj odpele, intuicija. Vi jo še posebej čutite. Zato ne je dovoliti, da jo zgubite. Probite živeti na čim bolj naravn, ženstven, miren način. Hkrati se pa zaščitite pred maso prevarantov v teh časih, ki probajo tako pa drgač vas okrog prstu vrteti. Ne, in v pomoč pri temu vam bojo garant lahko te vsebine, v katerih se tudi na evo, vsakodnevni bazi bomo še za en mesec podaljšali razne webinarje, ker bo očitno tale karantena malenko zdaljša, kot smo nekateri pričakovali. Tako da askeza krepi intuicijo, se pravi, narediti kakšen dan, ki je tazga, iti malo preko sebe. Sploh za moške se reče, askezsko živeti, se pravi, čim bolj čutila naša umiriti, da bomo jasno intuicijo čutili. Pri damah se reče pa obratno, vi rabite biti pa vedno mirne, zadovoljne, preskrbljene, sproščene, da bote takrat čutili intuicijo. To je ena. Danes živimo oboj različno kontra. In pa človek lahko čuti šele, ko je mirno, ko je spočit. Če si stalno zgaran, pa dve službi, pa ne vem, pa turnus, pa nočna, pozabi. Pozabi. In pa, a imate karkoli zaprašati, dragi moji, empatija in intuicija. Zadnjič je rekel, jaz sem preveč empatičen. Kaj sem preveč empatičen? Hvala Bogu, da sem empatičen. Ne, preveč sem empatičen, čutim druge, pa hvala Bogu, da jih čutiš, ampak delaj na tem, da ne boš toks, da ne boš preveč senzibilen, da ne boš cel sesud, ko te eden malo grdo pogleda, pa ko eden trpi, da boš tudi to lažje razumel, dojem, da vse, kar se komerkoli od nas dogaja, tudi tole, kar se na svetu ta moment dogaja, se ne dogaja za brez veze. Smo se mogli v tej situaciji znajdeti. In da ne bomo sentimentalni v določenih primerjih, kjer do res trpi, zraven absolutno imeti znanje, razumevanje tega, da vsako situacijo, kjer je vsak izmed nas postavljen, imamo zato, da nekaj naredimo iz tega. In tisti, ki ste pa res pametni, ki boste notranjega vodiča intuicijo, ki se v prvi meri manifestira v obliki modrosti, znanja, pa če to malo preslišiš, te pa odvznotri vodi. In dejmo to poslušati in bo rezultat top kvaliteten. Še en zanimiv primer, resnična zgodba z intuicijo povezana. Pred cirka 100 pa še neki leti je živel na vzhodu en neverjetno učenjak, ki je že pri 5 letih imel izredno naštudirane različne znanosti, sanskrt zelo natančno poznal, pri 7, 8 v piko poznal astrologijo, džotiš. In je kasneje odprl razne centre po celem kontinentu, in pride do njega eden izredno poznan filozof iz ene od glavnih ustanov v glavnem mestu. Pride k njemu, ne, potrka, alo, jaz sem tukaj ta pa ta, doktor, ne, Patel, in rad bi z vami govoril, sem slišal, da ste zelo učeni, da ste učenjak, da ste profi na večjih področjih.
Pridite pa mi, ne, povejte, par filozofskih tem bi rad teoloških razdelal. Pa Bhakti Siddhanta je bilo ime temu učenjaku, katerega je prišel vprašati. In reče, le, zdaj nimam časa, glih nekaj važnega počnem, pejte dol onga ko oltar, pa, ne, pa hram čisti, ti bo on, ne, hišnik pomagal pri temu. Pa reče, pa kaj z vami, kaj se pa grete, jaz sem ta pa ta, niste slišal, mene tukaj vsi poznajo, ne bom zdaj tukaj vas čakal. In pravi Bhakti Siddhanta, le, umaknem se, pejte, sem ti rekel, počaki, jaz nimam zelo cajta. In res gre dol do pujari, je zraz za tega, ki skrbi za čistočo, ki skrbi za oltar, za cvetje, za okolico. In mu reče spet isto, ko prej, pravi ti, jaz sem, ne, ta pa ta, doktor Patel, tlele bi, imam par stvari filozofskih, ne, Bhakti Siddhanta me je te poslal. Pujari pa ureja, recimo, oltarček, lepo prah, briše, vodo, roščcem zamenja, pa ga tako čismerno pogleda, pa mu reče, jaz se opravičujem, ampak zdaj pa res, zdaj pa nijem cajta, imam pa nekaj zelo važnega za narediti. Pa ko čenjak pogleda, pa prav, kaj se vi grete, ste pretjegeni, jaz sem ta pa ta. Ampak ga prekine, počari, pa mu reče, lejte, ampak če je res kaj važnega, lahko mi pomagate pri temle, pa bomo videla, kaj se da narediti. Se lahko mes malo pogovorimo. In sicer ta učenjak malo z odporom ni bil glih vajen tam, da bo prah nekaj brisil, pa vodo nosil. Pa se uspe pripričati do tega. Pa prvih par minut sem malo kadil z ušes, živčen jezen. Pol pa se nekako navad, se umiri, začne si malo pet zraven. Pa po parih urco pa pol mine. In lepo vse končata, vse tik tak, tako ki jo mogli biti. Pa vpraša ta pujari potem tega učenjaka. Mora reči, ne, no, gospod Patel, zdaj pa povejte, vse smo končala. Kaj ste hoteli vprašati, kjer o čem lahko govorimo? In gospod Patel mu odgovori, pravi, vete, vse tisto, kar sem hotel zvedeti, je med tem, ko sem tole to delo pomagal, pucal, sem je odznotri, sem dobil odgovore za to. Preko intuicije, to govorim zato, ker eden menih je pred leti, pred časom rekel, ne, bolj kot človek poskuša vedno res res delati za dobrobit ostalih. Vse znanje se vam razkrije v srcu. To je isto v Bhagavad Giti potrjeno. Da vse, kot če človek res poskuša vedno tisto narediti, kar je treba, tisto, kar je prav, da boš to tudi razumel, da jemo se malo pozanimati, raziskovati, sprašovati, se ti vse znanje samo razkriva v srcu. Vse samo od sebe. Zato izredno priporočam, vesel sem, da imate izreden okus za take teme poslušati. Melita pravi, kako se distanciraš od tega, da ne čutiš tok drugih ljudi. Jaz bi priporočil ne se od tega distancirati, dobro je druge ljudi čutiti, hkrati pa biti sam tako močen vsak dan. Zato, tisti, ki imate izredno intuicijo, pa ki ste empatični, mehko srce, delite na temo, da rad povem zgodbo o tem, kak se je prijatelj Auro, ko šel na tečaj branja Aur, sploh ni gospa nič pri njemu videla, ker je imel tako močno, zaščiten je bil v obliki tega, da je, ker vsak dan, vsako jutro naredi nekaj za sebe, se pravi, si vzame čas za regeneracijo, za branje, za sprehod, za telovadbo, za mantro, za molitev, karkoli komu bliz. In preko tega to delati. Plus, jaz sem pripričan, da vam bojo dolgoročno, bolj kot bote svetli, bolj kot bote sijali, bolj bojo avtomatsko oni se umaknili, ki so mogoče malo zlonamerni pa žleht. Je pa izredno važno, da vemo, da sploh tisti, ki imajo težko neprijetno energijo, ni lahko taj tem ljudem. Je treba probati in pomagati. Če pa ne moramo pomagati, se pa umaknemo. Ne? Matej pravi, da je žalosten, ker je zamudil posnetek, očitno te intuicija ni spomnila, da moraš tukaj biti. Včasih zanimivo, koga nalež odpelje intuicija kam. Preprosto, ker je za druge včasih na eno od predavanj veliko ljudi, recimo, ali se tik predno sploh greš kam, kjer lahko kaj važnega, zanimivega zveš, ti bo včasih se reče, življenje kako tako skušnjavo ponudilo. Ali te bo kjer nekak pier povabo, ali te bo... In zato je tudi tukaj, verjetno ima kjer podobno skušno s tem, da te včasih poskuša nekako malo življenje ali pa materialna energija, reče eni, držati nazaj, ko si v okolju, kjer lahko mogoče malo posodabljaš svoje delovanje. Tako da veliko vas je, jaz sem pripričan, da boste za kakšno vprašanje zbrali energije, intuicije, tako da. In ja, še to lahko omenim. Zanimiva zgodba, resnična.
Pred parimi leti sem probal na vse načine, vse sem probal, da bi en odnos res uredil, spravil ured, da bi se še boljše razumeli. Pa probam to, probam cvetje, probam knjigo, probam objeti, probam na sprehod povabiti. Pa ne, je bilo tako malo rezervo. Pa jaz v eni točki vidim, znači sem res naredil vse, kar sem naredil. Lej, če nam je tule dano, da se kdaj kaj zgodi, se zgodi, če ne, pustiš. In isti dan, ko sem to dojel, me pokliče ta oseba, s katero sem poskušal ta odnos spraviti v red. Kaj mislite, zakaj do tega prišel? To so malo mistični procesi, ki jih je dobro sploh v odnosih poznati. Da, ko sem jaz svoj del naredil, se pravi, dal sem vse od sebe, da nekaj poskušam urediti. Hkrati sem pa tudi to dojel, da imajo drugi svobodno izbiro. Se pravi, če nekdo me ne želi videti, slišati, tolerirati, karkoli, moram to spoštovati. In ko sem jaz ta izpit položil pri sebi, je intuicija, paramatma ali pa ta druga ptica, kjero sem prej na začetku omenil, v srcu vsebe, s kjero sem ta odnos imel, je samo od sebe me poklicala, rekla, ej Andrej, daj prit, man, rada bi se nekaj s tabo pomenil. In jaz sem se sam začel, da sem rekel, wow, vertik, luksus. Točno tako, ko piše v literaturi. En avtor je celo zapisal, William Blake, večina vas razume angliško, pravi, we all read the scriptures day and night, you read black and I read white. V interpretaciji to pomeni, da mi vsi beremo dejansko spise, pa znanje, modrost, ampak eni berejo črno, se pravi v knjigi pogleda, pa tudi v praksi pogleda, eden bere pa belo, se pravi pa gleda, neč ne vid, hkrati se pa vse to okrog njega non-stop odvija ali pa okrog nje. Tako da, zakaj zdravnik včasih intuitivno, dajmo reči črno bratcem, bolj navijač tega, da beremo literaturo, zakaj si ne bi s tem pomagali? Velik ljudi imamo tem, tak, ja, samo ljubezen, sam ljubezen, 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 ljubezen vsekakor, ampak mora tudi znanje biti zraven, da veš, kaj je kdo komu všeč, kaj se kje ne dela. Eni pravi pa sam znanje, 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 glava, ni res. In znanje in glavo filat s kvalitetnimi vsebi, ne s neumnostmi, ampak s kvalitetnimi, praktičnimi. Ena od funkcij inteligence je človeka srečnega delati. Drugo je samo tralala. Se pravi, združiti glavo, srce, zmagovita kombinacija. Ne? In zakaj pa zdravnik včasih intuitivno ve, kaj se vam kuha, ko malo vidi, kaj počnete, zakaj intuitivno ve, ali pa zakaj nekdo, pred parimi leti sta prišla prijatelja do mene, ja, midva smo pa se par, ne, fant punca, punca starejša od njega, 6 let, ona taka zelo tak učenjak, on pa je še tak malo šel malo žurat vam, pa malo spit, pa malo skadit, pa takoj, ko sem slišal, to sem rekel, pa to ne bo šlo skozi, to ni variante nobene. Ali pa zakaj zdravnik lahko vidi nekoga za naprej intuitivno, ej, zato ker ima znanje iz tega področja zelo veliki. In več kot imamo področja znanja, z področja odnosov, z področja življenja, z področja zdravja, več bomo tudi imeli tiste pike na i pomoči v obliki izredno ostre, močne intuicije. Tako da za fotofiniš bi vam rad predal besedo, če imate karko za vprašati, karko za komentirati. Jutrena povezava z naravo, sprehod, tuširan, jutrni obred je pomembno, manja vsekakor. Absolutno se strinjam. Če se na česa oklepamo, se nam izmika, pravi Barbara. Ja, življenje, narava nas bo vedno učila, da je treba se naučiti tudi spustiti razne stvari. In daleč najbolj varen položaj v svetu je položaj gosta na planetu. Vidite, da nismo sami na planetu, so živali, so rastline, so virusi tudi. In bolj, ko bomo to vedeli, bolj bomo hkrati tudi lažje kaj spustili, pa ne bomo se tukaj vezali na nekaj, kar bi tako radi zagrabili, bomo se povezali na nekaj, kar traja. Resnica traja, znanje traja, ljubezen traja, intuicija, večno srce v našem prisotna. Ne? Tako da, in to, zadnjim se hotel objaviti na razpisano predavanje na naslov postani prosto delovno mesto ambasador. Se ko neče to narod, ne, bore, ne vem, če dosi jasno, pa da ne. Ampak sem hotel to omeniti, da postanemo ambasadori tega, kar nam velikrat intuicija v srcu pravi, kar tudi spisi modrosti priporoča, kar veliki ljudje priporočajo. In bolj, kot bomo te stvari v praksi sledili, sem prepričan, da bomo izrazito, jasno in glasno čutili
vedno, kaj je prav in pa, in pa kaj ne. Tako da, vesel sem, da ste tudi danes prisluhnili temu dogodku. Renata je vprašala, kako bi ti rekel meditiranje zjutraj ali zvečer. Jaz bi rekel tak, vsekakor meditacija zjutraj, vsekakor tudi meditacija. Meditacija pa ni fokus z drugimi besedami. Tole zelo je recimo, saj sam nekako bom nalogo biti kar dobro fokusiran na to, kar govorim, eno urco, se isto šteje za meditacijo. In sam nisem navijač tega, da zdaj bom pa tukaj mediteral 15 minut, pa grem pa tjale enega pihniti, pa grem pa tjale malo športne stave, pa pol gremo tam, nisem že dok neč ne bil prenobeni. To ni, ne, tukaj ne bo nobene prave koristi ta taka meditacija dala. Ampak sem navijač tega, da zjutraj teren položiš, se pravi z meditacijo kvalitetno, sam izredno mi še mantra meditacija, ker ima še posebej močen učinek na razum in na um, da pa celo življenje naše, kar počnemo, postane neke vrste meditacija, v obliki tega, da vse, kar delaš, v vsaki situaciji, kjer si, se vprašaš, ej, kaj bi tukaj bilo prav, da naredim, kak la dam tukaj nekaj sebe, kak lahko cimru ustrežem, kak lahko staršem ustrežem, kak lahko poslušalcem ustrežem, kak lahko prijatelju ustrežem, kak lahko naredim nekaj za dobrobit vseh in to se opisuje kot najvišji nivo meditacije. Kot najvišji nivo. In pa večkrat na dan se ustaviti, umiriti. No, jaz vidim, zjutraj se zgodi vstanem, pa nekaj ob 10 rabim malo pauzice. Pa pol, ko bo tudi malo več dela, da tisti, ki imate službe 8-urne, po službi avtomatsko malo pauzice, še med službo, kakšno minutko probati, ne, odtrgati si. Pa tudi, če na, ne vem, na toaleti malo či zaprej za 2-3 minutke, če ni druge. Tako da vsekakor zjutraj in zvečer meditacijo. In ravno meditacija, če bomo meditirali na intuicijo ali pa na paramatmo v srcu, bomo izredno jasno jo čutili. Probite pri meditaciji ta korak narediti, da ne bomo v glavi svoje ostali, v mislih, ampak na nivo predela srca pride. Srca. Ker tam se nahaja jo obe ptice, ki jo sem opisal. In mi in ta intuicija, ki nam pomaga v obliki sugestije različnih. Tako da, hvala vam za ponovno izredno prijetno druženje zvečer. Za fotofiniš bom en kratek povzetek samo opisal, da vsak večer bomo še naprej do konca meseca izvajali različne webinarje, ki se dotikajo praktičnih tem, kakršna je tudi današnja. Hvala vsem vam, hvala za deljenje, všečkanje, vesel sem, da mi pomagate pri tem, da lahko res več sto, več tisoč ljudi, na kateri posnetki dosežejo. Posebej vesel bom, ko pride, ko gre ta epidemija mimo, da naredimo kakšne dogodke, ki je v manjši krok ljudi, 10, 15, 20, da je malo poklepetamo v praktičnih, smiselnih vsebinah. Zdaj, ob 8 sledi še večer ob kitari, tistim, ki vam je všeč, če včasih malo pojamram zraven, ko kitaro pojem. In pa en kratek povzetek, se pravi, intuicija, čisti motivi, jača intuicijo, čisto življenje, jača intuicijo, veliko srce, jača intuicijo, jasen fokus na neki, jača intuicijo. Uravnovešeno življenje krepi intuicijo. Dobra priprava v obliki velik znanja, z področja življenja, z področja panog, v katerih delujete, krepi intuicijo, velikodušnost krepi intuicijo in pa predvsem razumevanje tega, da se v našem srcu skriva naš največji, večni dobronamernik, Bog v srcu, nadduša, vest, paramatma, kakorkoli temu rečemo, naredi življenje resnično, prijetno, lažje in pa zabavno. Tako da naj vam antene dobro služijo, če lahko kakorkoli vam ustrežem, vedno dobrodošli in pa vse dobro vsem vam še naprej. Lahko noč.